Nogometaši Domžal so na tretji pripravljalni tekmi na turških tleh še drugič remizirali. Proti bolgarskemu Levskemu iz Sofije, ki v domačem prvenstvu zaseda visoko tretje mesto, je zaigrala trenutno najmočnejša domžalska zasedba, v kateri je bil tudi 20-letni novinec Samir Masimov. Ker se Slobodan Vuk in Antonio Mance še vračata po poškodbi, je mesto v napadu zasedel 18-letni Senad Jarović. Tukaj pa že prva priložnost za Levski in nemudoma vodstvo. V drugi minuti je po podaji Hristoval polno meril Kostadinov. Torej 1:0 za Levski. Vratar Golubović tukaj ni uspel braniti strela Kostadinova. 23. minuta, prosti strel za Bračija, do strela z glavo je prišel Horić, stresel okvir vrat, toda že predtem je turški sodnik označil prekršek. Napaka igralcev Levskega, dober pritisk novinca Masimova, Horvat je našel Črnica, ta pa je z 18 metrov meril mimo leve vratnice. 33. minuta, proti napad Levskega. Do žoge je takole prišel Hristov, poizkušal je s preigravanjem, na koncu je podal do Bedoje, Španec pa je meril previsoko. 34. minuta, izjemna diagonalna podaja Darka Zeca, Trajkovski je uspel žogo spraviti v sredino, tam pa je bil nekoliko prenizek Matic Črnic. 41. minuta, napaka v napadu Domžal, do žoge je prišel Nar, ki je z imenitno podajo v globino našel Hristova. Ta je prišel do strela, pred vrati je žogo odbil Horić, sodnik pa je dosodil prekršek Golubovića. Prosti strel torej za Levski z ugodnega položaja, toda zelo slaba izvedba Hristova v 42. minuti. Sliko smo že v drugem polčasu pri žogi Matic Črnic, takole je prodiral, podal do Trajkovskega, predložek sredino, Jarović je žogo oddal Lukasu Mariju Horvatu in ta je zares imenitno zadel zgornji levi kot povsem nemočnega vratarja Ljubenova in Domžalčani so v 47. minuti prišli do izenačenja na 1:1, še enkrat ta izjemen strel argentinskega Slovenca. V 57. minuti predložek Trajkovskega s kota, na drugi strani je do žoge prišel Horvat, nov predložek sredino do strela z glavo Jarović, toda visoko rasli napadalec Domžal je predtem storil prekršek. 64. minuta, dvojna podaja Črnica in Repasa, sprožil je Črnic, toda previsoko, vseeno je bil to kot za Domžalčane. V 74. minuti odličen pritisk Kristjana Sredojeviča, z roko je izven kazenskega prostora igral vratar Ljubenov. Prosti strel je izvedel Trajkovski, našel je Zeca, ki pa je z 8 metrov meril mimo vrat. In še zadnja priložnost na tekmi v 88. minuti. Matic Črnic je takole dobil žogo od Trajkovskega, vrnil mu je na levo stran, Trajkovski je prodrl kazenski prostor, podal nazaj do Črnica, ta je prišel do strela, toda Levski je odbil z golove črte in ostalo je pri izidu 1:1.